Zaraz naszno daje, smobi skali nekaj bečoščank in bečoščanov, ki bojo odkrito spregovorili o svojih koničkih, strastih in odvisnostih. Ekskluzivno za Big TV so nam odprli svoje domove in bili pripravljeni, da jih obiščemo s kamero. Vsi dogodki, ki jih boste videli v nadaljevanju, so resnični, mora pa boste to ali ono osebo celo prepoznali. Začnimo pa z dokaj tragičnim dogodkom. Poglejmo! Moja voda! Tako lepa je! Kak sound ima! In kako diši! Voda je najboljša! Ti pa tvoja voda! Veliko pa več vode pije! Ne, bez vode ne moram živeti! Veš kaj, ubogi otroci po svetu nimajo vode. Ti pa jo piješ od mas, postal boš debel, eksplodiral. Debel ne bom, bom pa dobil črne zobe in mi bodo izpadli. Kaj bi dobil črne zobe? Kaj moram potem piti sok, kola in fanto? Veš, koliko plačamo za kanalizacijo, kaj ješ toliko krat na stranišče? Ampak... In veš, koliko plač berem na dan, kaj se toliko krat polulaš? Tudi učiteljica se že bi tožila. Ampak voda je zdrava. Ne, če je piješ preveč, da pola bova vodne cevi. Ja. Ne, jaz rabim mojo vodo! Kje je moja voda? Vodo! Rabim vodo! Kje je voda? Voda! Moja voda, kje je voda? Voda! Voda! Že spet umira! Kje je tešak?